zgolj za prevzem vodstva, to da veliko prednosti je izgubil, 209 metrov, sicer Konstantin Schmid, poglejmo, dokaj nezanesljiv let je bil tule in potem pristanek. Tule težave pri doskopku Konstantina Schmida. Lejte, Borek Sedlak kaže Palsrudu, kako je pristal nemški tekmovalec na drugem mestu. No in pred našim mikrofonom je še Anžela Nišek. Ja, fajn je. Jaz se čutim kar dost prečenega in samo tako je treba nadaljevati. Pa bo tudi vse v redu. Tudi metri jo prišli.